Trenutno v vodstvu ekipa ne, v bistvu točno število, no vem. Vem pa, da nam enkrat vmes ni uspelo, tako da smo podrla tisto tradicijo pred leti. Mogoče, če malo poveš, kako sta z vožnjami zadovoljna v teh izbirnih tekmah. Slavi tretje tekme so do evropskega prvenstva, ki bo prva resna tekma v Litožavaju. Ja, danes sva zelo dobro dirkala. Pol finale je bil še malenkost boljš, vsaj časovno, kot finalna vožnja, ampak sva z obemi vožnjami sva se tudi kar dosti približala kajakaški ekipi, tako da z današnjim dnem sva zelo zadovoljna.